Promet na cestah se vsak dan zgoščuje in vsi si želimo, da bi na svoj cilj z vozilom prišli v najkrajšem možnem času in seveda varno, brez neljubih več ali manj tragičnih dogodkov oziroma nesreč. Zato tudi ne preseneča trud širše skupnosti, da ozavešča ne samo voznike, temveč vse udeležence v prometu na varnost v prometu. Prav na vsakem prevoženem metru prežijo na nas različne nevarnosti, ki smo jim izpostavljeni udeleženci v prometu. Zato ne smemo precenjevati naših sposobnosti in zmogljivosti avtomobila ter podcenjevati razmer na cesti. Moramo biti pripravljeni, saj nas na cesti hitro kaj preseneti. Za varno vožnjo moramo poskrbeti v prvi vrsti najprej sami. Ne smemo pozabiti, da k varni vožnji veliko, včasih tudi usodno, vpliva tehnična urejenost in brezhibnost našega vozila. Ni dovolj, če avto vozimo samo na tehnične preglede, kot nas to zahteva zakonodaja, da ga redno servisiramo pri za to pooblaščenih mehanikih, ampak tudi, ko ga vsakodnevno uporabljamo. Tu gre za drobna varnostna opravila, ki trajajo minuto, nič ne stanejo in morda zahtevajo kakšen umazan prst. Opravimo pa jih lahko spotoma, ko na primer točimo gorivo na bencinskem servisu. Tu mislimo predvsem na kontrolo tlaka v gumah. S tem kratkotrajnim pregledom lahko zelo prispevamo k varni, tudi varčni vožnji. Vprašanje pa je, če se resnično spomnite, da vsak mesec preverite tlak v pnevmatikah in profil gume. Za osvežitev spomina na to drobno, a pomembno opravilo so dobrodošle osveščevalne akcije, kot so jo v začetku oktobra izvedla svetovno znani proizvajalec pnevmatik Michelin in naftna družba OMV z naslovom Napolnimo pnevmatike z zrakom. Na bencinskih servisih so prijazni uslužbenci brezplačno preverjali tekalno površino pnevmatik in njihovo napolnjenost z zrakom, preverili pa so tudi delovanje luči, brisavcev in novo olja v motorju. Naredili so zapisnik in voznike celo nagradili s praktičnimi darili. Nato ste se lahko varno in brezskrbno odpeljali naprej. Danes pa imamo Michelin promocijo in sicer izmerimo profil in pa pritisk gum. Dobite zraven pa tudi darilce in sicer ravnilce za meriti profil gume, Michelin kapco in pa obesek bibendum. To je to. Kaj pa ta akcija pomeni za varnost v prometu? To pomeni za varnost v prometu, da ste potem bolj varni na cesti. Če karkoli ne funkcionira, vam potem popravimo. Za akcijo so začeli 4. oktobra v Postojni in zaključili 16. oktobra v Slovenski Bistrici. V 6 dneh so pregledali že 540 vozil, od tega je imelo kar 40% vsaj eno pnevmatiko premalo napolnjeno zračnim tlakom. Do zdaj so izvedli akcijo po 35 državah Evrope in zunaj nje. To je globalna aktivnost, saj Michelin skrbi za svoje voznike. Skupina podpira globalno inicijativo za varnost na cestah. This is a part of a global commitment from the Michelin Group concerning road safety. This is an action which has been going on for some time now in 35 European and outside European countries. And we have started this action in 2009 in the Czech Republic and Hungary, and also we wanted to have it in Slovenia. Actually, we have done it in 2003 and 2004, and now it was high time to come back and to continue, because there's definitely a need to speak about tire pressure and taking care of drivers' tires to make it safer in terms of road circulation. Direktorica za odnose z javnostmi v Michelinu, Katalina Hes, je o slovenskih voznikih dejala. Slovenian drivers are wonderful. I mean, they are very open to this action. They are very happy and really, I would say, thoughtful and very much listening to all the advice that they can receive here. Because here we don't, Michelin experts not only look at the tire's pressure, but we take care about the overall technical status of the tire. So if there is irregular wear, if there is something, it may happen that we find something around the tire which is not okay, which should be fixed. We tell them, we give advice. So it's a very good, very positively received action.
Varnost na cesti je za voznike glavnega pomena. Pri Michelinu so zelo zadovoljni, da so v sodelovanju s partnerji OMV organizirali to akcijo. Matej Žgavc iz OMV Slovenija je povedal, da so bili počaščeni, da so lahko Michelinovo aktivnost predstavili voznikom in voznicam po bencinskih servisih tudi v Sloveniji. Naj še dodam, da smo zelo počaščeni, da lahko prav to Michelinovo aktivnost v Sloveniji vsem voznicam in voznikom predstavljamo prav mi na naših bencinskih servisih. Gospa je omenila, da bomo s to aktivnostjo prisotni na 6 naših lokacijah. Če jih lahko samo tu navedem, se pravi, prva je bila Postojna, potem je bilo Koper na Bonifiki, danes smo tu v Ljubljani, nato sta tu še Novo mesto, Celje pa Slovenska Bistrica. Na OMV si želijo, da bi bili bencinski servisi večfunkcionalen storitveni center. Strankam bi ponudili raznovrstne gostinske obrate, jih kratkočasili s trgovinami in pripravili vozilo za nadaljne poti. Kot veste, naši bencinski servisi niso le namenjeni temu, da stranke pridejo, natočijo gorivo in grejo. Ne, OMV si želi, da bi bili naši bencinski servisi večfunkcionalni storitveni center, ker bi strankom ponudili poleg vseh ostalih storitev, kot so gostinstvo, trgovina, tudi nekako pripraviti vozilo za nadaljne poti, ki jih bodo opravili. Glavno sporočilo OMV bencinskih servisov je, da se stranke ustavijo in odpočijajo pri njih, za vse ostalo pa bodo poskrbeli oni. Za konec pa še kratek Michelinov nasvet. Priporočajo, da se vsaj enkrat mesečno preveri zračni pritisk pnevmatik, saj ima to velik vpliv na varnost vožnje.